Naslov današnjega drugega webinarja je namensko uporabljanje mikroplastika v gospodinstvu. Zdaj, ko sem se jaz te dni oziroma zadnji teden na predavanje pripravljala, sem se spomnila še pet drugih naslovov, ki bi prav tako ponazorili tematiko, ki jo danes obravnavamo. Namreč, ko govorimo o namenski, lahko govorimo tudi o namerno ali namenoma dodani oziroma uporabljeni mikroplastiki, tako da več izrazov srečujemo, morda vam pripišem še angleškega, intentionally added, ki se tudi v vseh dokumentih, ki jih zakonodajni organi navajajo, tudi najdemo. In osredotočili se bomo na to namerno dodano ali uporabljeno mikroplastiko pri nas doma, torej v širšem gospodinstvu. In mogoče kar na začetku bi vas izzvala k razmisleku oziroma k vprašanju, zakaj pa vi mislite oziroma zakaj ti misliš, da se mikroplastika namerno sploh doda k nekaterim produktom ali izdelkom? Na voljo je več različnih odgovorov, odgovori so pa, bodo pa predstavljeni po odstotkih, torej glede na vaše mnenja, torej ali se mikroplastika doda izdelkom zato, da je izdelek bolj kvaliteten, da je bolj trajen, da mu izboljšamo neke osnovne lastnosti, da je izdelek bolj učinkovit, da je lepši, da je cenejši. Kaj menite? Pa poskušamo razmišljati o nekem izdelku, ko ni nujno, da je primarno narejen iz plastike, ampak ne vem, izdelek lahko tudi kakšno čistilo, ne vem, kakšna embalaža, ki ni v celoti mogoče iz plastike. Zakaj bi se plastični material, torej polimerni material v mikro velikosti, torej v obliki mikroplastike sploh dodal k izdelkom? Kako ne rečem, vsak od odgovorov bi lahko bil pravilen. Zdaj, da prevladuje, da kar tretjina odgovorov pritiče zadnjemu odgovoru, da je izdelek cenejši. Zdaj, tako sem že napeljala, sigurno, kadar govorimo o plastiki, kot takšnem materialu je res izredno poceni in ima dolgo življenjsko dobo, je lahek, ima ogromno prednosti. Ko govorimo pa o mikroplastiki, se pa ta večinoma dodaja k izdelkom zato, da se izboljša neka primarna lastnost. Bodi si, da je izdelek bolj trajen, da je bolj stabilen, da je zaradi tega lahko bolj kvaliteten, pa tudi, da je lepši. Se boste potem videli, ko bomo govorili o izdelkih za osebno nego, v ličilih je prisotnih kar nekaj različic mikroplastike in imajo, bomo rekli, te estetske vizualne učinke. Pa seveda pri čistilih ali detergentih je mikroplastika predvsem zaradi svojih trdote in pa teh peeling učinkov, če lahko tako rečem, pomeni, da je izdelek tudi bolj učinkovit. Tako da ja, o teh stvarih bomo kar predvsej danes govorili in se mi zdi, da sem prav dobro zbrala in bomo podali tudi te stvari, ki jih vi trenutno še niste prepoznali kot pomembne. Kot je že tudi bilo v uvodu povedano, danes bomo spoznali, bomo rekli, področja v širšem gospodinstvu, torej aplikacije, produkte, izdelke, kjer je mikroplastika dodana z nekim namenom. Mi pa jih dejansko zelo pogosto uporabljamo v vsakdanjem življenju in na nek način tudi nenamerno prispevamo k problematiki mikroplastike v okolju. In zato je tudi prav, da o tem malo več spregovorimo in da mogoče večkrat pomislimo, ko kakšen izdelek kupimo in uporabimo. Torej, vprašali se bomo, kakšna je vloga mikroplastike v različnih izdelkih, kako jo prepoznamo. Sigurno jo lahko prepoznamo tudi po deklaraciji, tukaj se bomo danes kar nekaj časa ustavili. Kaj pravi o mikroplastiki zakonodaja in pa seveda, ali obstajajo kakšne alternative? Naslednja dva izročka oziroma drsnici sem si sposodila iz predhodnih webinarjev, to pa predvsem zato, da se spomnimo nekaterih izrazov, ki jih bomo tekom današnjega webinarja ponovno slišali. Plastične materijale v tisti najbolj grobi delitvi lahko razvrstimo v dve skupini, to so termoplasti in pa duroplasti. Kakšna je razlika? Te termoplasti oziroma termoplastične
mase so danes v svetu, pa tudi pri nas, najbolj razširjene. Predvsem je njihova prednost reciklaža, kar pomeni z drugimi besedami, da je te materiale možno večkrat predelati. O tem smo tudi že preteklosti govorili in iz ekološkega vidika imajo takšni materiali seveda zelo svetlo prihodnost. In bomo rekli, proizvodnja, produkcija, uporaba termoplastičnih mas je v porastu, medtem ko če pogledamo drugo skupino, skupino duroplastov, pa je tukaj mogoče področje, ki je malce bolj mirno. Vzrok temu je verjetno dejstvo, da duroplastov ne moremo reciklirati, preoblikovanje se namreč lahko upravi le enkrat. In kljub temu pa se moramo zavedati, da so duroplasti zaradi svojih lastnosti, namreč imajo veliko visoko temperaturno obstojnost in pa trdnost, a ne, da v bistvu so še vedno nezamenljivi na nekaterih področjih oziroma v nekaterih aplikacijah. Tukaj v tabeli so navedena imena in pa tudi kratice teh najbolj pogosto uporabljenih polimernih materialov. In kadar govorimo o trdnih delcih polimernih materialov s premerom, ki je manjši kot 5 mm, govorimo o mikroplastiki. Ja? In seveda mi kot uporabniki nas zelo zanima, kje so sedaj ti polimerni materiali najpogosteje prisotni. Kar 50% vseh, bom rekla, potreb, zdaj govorim bolj kot ne za področje Evropske unije, za katere imamo na razpolago kar dobre podatke. Teh 50% potreb po plastiki predstavlja skupina poliolefinov. Ta izraz smo že tudi srečali, kamor spadata polietilen in pa polipropilen. In tukaj vidite, sem na levi strani dodala tudi odstotke in vidite nekako, rekla, velik delež potrebe predstavljajo ti materiali, seveda, ne, ker večinoma se uporabljajo za embalažo, torej pakiranje, vrečke, tudi igrače, gospodinjski pripomočki in tako naprej. Zdaj, mogoče, če naredim eno sporednico s predhodno drsnico, ne, kjer smo jih delili na duroplaste in termoplaste, nekako lahko povzamemo, da je v tej skupini, ne, najbolj pogosto uporabljenih polimernih materialov nekje 15% duroplastov, medtem ko vseh ostalih 85% pa predstavljajo termoplasti. Zdaj, kako te materiale prepoznati? Trikotnik oziroma Möbiusova zanka se temu reče, je mednarodni simbol, ki označuje oziroma pomeni, da lahko ta izdelek recikliramo. Zdaj, ali dejansko uporaba tega, rekli, simbola za reciklažo pomeni, da izdelek lahko recikliramo, je lahko včasih malce zavajojoče, zato, ker ni čisto natančno regulirano, namreč tudi embalažo v resnici, ne, je mogoče reciklirati, ampak ali se bo to res naredilo, je pa močno odvisno od lokalne infrastrukture zbiranja odpadkov. In zato bomo tudi v nadaljevanju naših webinarjev posvetili nekaj časa tudi samim odpadkom. Zdaj, mogoče še samo kot ena taka zanimivost, glede na to, da bomo govorili o gospodinstvu, zdaj, te oznake, ki jih tukaj vidimo, te oznake nam nič ne povedo o tem, kakšna je možnost izločanja kemikalij ali pa nekaj nekih delcev plastike, mikroplastike v živila, a ne kadar imamo plastiko v stiku z živilom v našem gospodinstvu, torej nič to ne pove o varni uporabi naše embalaže. Mogoče kot zanimivost, če ste bili kdaj pozorni na embalaži, je taka oznaka, mislim, da je kozarec pa vilica in ta oznaka v bistvu potrjuje, da je material izdelan z upoštevanjem vseh pravil, ki veljajo za področje materialov namenjenih za stik živili. To mogoče samo kot neka zanimivost. Tukaj le vidite, ne, da imate polietilen ter ftalat označen z 1, polietilen z 2 in 4,
polipropilen 5, polivinil klorid 3, polistiren 6 in pa imamo še oznako 7, kamor pa potem uvrščamo oziroma na tak način označujemo druge polimerne materijale. Dodala sem vam en tak zelo enostaven primer, plastenk za vodo. In če pogledamo te plastenke za enkratno uporabo, imajo, so večinoma narejene iz polietilen terftalata. Zdaj, moram reči, da je bilo prav težko to fotografirati, ampak upam, da vidite tukaj le na drugi fotografiji. Večinoma so te oznake na dnu embalaž. Ne? In včasih se treba prav dobro potruditi, da se jih lahko prebere in najde. A ne, tukaj vidite, da je ta trikotnik z oznako 1, od spodi piše pa 5. Ne, torej, polietilen terftalata. Medtem ko plastenke, ki jih imamo pa za večkratno uporabo, so pa največkrat narejene iz tritana. Takole je tudi na našem primeru doma, na primer, samo našli oznako, lahko bi bila pa tudi oznaka v tem Mobiusovi zanki z oznako 7. Zdaj, te plastenke za večkratno uporabo so lahko tudi iz polietilena ali pa tudi PVC-ja, torej polivinil klorida. Če gremo pa še, ne vem, eno volumensko stopnjo naprej, ti veliki baloni za vodo, ki jih mogoče zdaj ni tako veliko, kot jih je bilo včasih v kakšnih trgovskih centrih ali pa zdravstvenih domovih, so pa narejeni iz polikarbonata. Polikarbonat ima tudi oznako 7 oziroma kratico PC. Slike balona za vode pa nisem nikjer našla, ker tudi v nobeni službi, v nobenem kontaktu nisem našla primerne fotografije, ampak jaz mislim, da si predstavljate, za katere balone gre. Zakaj ga omenjam? Zato, ker polikarbonat nastane s polimerizacijo bisfenola A. BPA, ne, to ste že vsi slišali, to je spojina, v kateri je bilo, rekla, v strokovni in laični javnosti že ogromno govora, a ne, in zato je tudi Evropska komisija že zelo podrobno obravnavala in toksikološke študije, ki so bile predstavljene Evropske komisiji, niso dale nekih zanesljivih podatkov, da bi bil bisfenol A kakorkoli škodljiv. A ne, zato uporaba bisfenola A v Evropski uniji ni pripovedana, rečemo tudi ne za izdelke, ki za embalaže oziroma izdelke, produkte, ki pridejo v stik živili, razen z izjemo otroških plastenk, steklenič, dude in te stvari, kjer so na Evropski komisiji ravnali v skladu z principom pazljivosti in so leta 2011 prepovedali uporabo bisfenola A. Vsekakor ne, je pa kaj težava bisfenola A? Zelo, v zelo majhnih količinah ne, ga nekako smo bo izpostavljeni, a ne, je pa res, da so te stvari nerazgradljive. Ne, ker so polimerni materiali in se v organizmu kopičijo. Mi sicer, če pogledamo vse metabolne procese, imamo sposobnost izločati bisfenol A, vendar ne dovolj hitro. A ne, in s časoma potencialno lahko koncentracije bisfenola A dosežejo neko raven, ki bi lahko povzročila tudi kakšne škodljive učinke. Zdaj, za enkrat so v Evropski uniji postavljene neke mejne vrednosti, mejne koncentracije, tako imenovane varne doze, ki so še spremenljive za naše zdravje, torej in ne predstavljajo tveganje. Medtem, ko pa mogoče kot ena sveta, ne, pa prav, da smo bolj previdni, oziroma vse jaz sem skeptična, ko govorimo o proizvodih iz Kitajske, oziroma ki prihajajo izven Evropske unije, ki jih naročamo prek spleta ali pa jih tudi dobimo že pri nas. Namreč v neevropskih državah standardi niso tako visoki kot pri nas in tudi vsebnost bisfenola A v teh izdelkih pogosto ni kontrolirana. Tako da zgolj še opozorilo. Sedaj bi vas pa prosila oziroma izvala k sodelovanju še pri eni taki nalogi. Tokrat naloga ne bo v Mentimetru, ampak v aplikaciji Padlet. In sicer
Bi vas prosila, če ne vem, na svoji pisalni mizi, v omari, v hladilniku, v kopalnici, na hodniku, kjerkoli v predalu, najdete kakšen plastičen izdelek, poveste oziroma napišete, kakšen izdelek je in poskusite na te embalaži, tem izdelku najti tudi, kateri polimer je to, torej kakšna je ta plastika. Ok, tukaj le imamo zdaj embalaža hrane za želve, to je res, lonček, luknjač, no, da vidimo, kaj imamo luknjač, lonček, tukaj le bi prosila nekdo lonček poimenoval, podal k vrsti polimera, tako da bom v bistvu tukaj jaz dala stran, vsi smo pri plastenkah, Plastenka z razkožilo, to je zdaj le zelo aktualno. Steklenica, sigurno, za vse plastenke je najboljša alternativa steklena steklenica, da se malo pohecam. Lonček iz kartona. Sprej za lase, bomo videli. Ravnilo. Papirnata plastenka. Ste že poskusili? Tole, tale polistiren bom prosila, če zapišete v sredinski stolpec. Polietilen je vrsta polimera, tako da mogoče ga prestavite v srednji stolpec. Zdaj, če pogledamo, ne, veliko smo govorili o plastenkih, torej v armatura v avtu. Dobro, mogoče je kdo zdaj na poti. Pa nam je lahko podal to informacijo. Celuloza pa predvidevam, da bo pasala bolj k alternativi. Ja. Lonček z čigumije. Ja, zdaj, ko se enkrat začnemo ozirati okrog sebe, ker vidimo precej plastičnih materialov, res je tudi lesje. Zelo dobra alternativa za kakšne večje te makroplastične izdelke. Plastenka za razkožilo, dobro. Tako da, če pogledamo, ne, po vrsti polimera vidimo, kako prednačijo polietilen in pa tudi veliko polietilen terftalata, ne, ker je v plastenkah. Aha, polietilen, mogoče ta LD pa HD oznake, ne, ki jih najdete pri oznakih, to samo pomenijo low density, torej nizke gostote, high density pa višje gostote. Vidite kot telefona. Res je polietilen nizke gostote, polietilen visoke gostote. Zelo zanimivo, ne, plastenka, ovitki za zvezke, ne, in ravnila, torej tudi šolske potrebščine so tiste, ki imajo kar velike plastike. Ko govorimo po alternativi, ne, sigurno v teh makroplastičnih izdelkih so les, steklo, mogoče kakšna kovinska embalaža, ko gremo pa bolj bo nekaj specifične izdelke, ne vem, jaz sem zbrala, ne vem, folijo, prozorno folijo za živila, ne, kjer je iz polietilena, na spletu pa najdemo kar precej variant iz biorazgradljivo folijo, kjer je kombiniran bombaž s čebeljim voskom. Ok, super, hvala lepa. Še nekaj izdelkov, a ne, to je prozorna folija, a ne, celo takole sem našla izpisan polimerni material. Potem vrečke za shranjevanje, ne, sem pa poslikala prav zaradi tega, ker vidite, da imate prisoten polietilen nizke gostote, zraven je pa še tale oznaka. Pa me zanima, če prepoznate oziroma poznate, kaj pa ta oznaka PAP pomeni in pa številka 22 v Mobiusovi zanki. Če kdo mogoče pozna to oznako? Papir. Papir je, res je. Res je, v primeru oznak PAP, pa to 20, 21, 22 gre za papir ali gre za lepenko, ne valovito, valovito. Tako da to se tudi kar veliko krat, mogoče zdaj vedno pogosteje na nekaterih embalažah pojavlja. Tole pa ta znak, ne, kozarec in vilica, ki sem prej govorila, ne,
Torej, če imamo pa ta znak, pa pomeni, da je ta material, ta embalaža narejena v skladu s vsemi pravili, ki veljajo za embalažo, ki ima stik z živili. Mogoče še tole, ne vem, en detergent, ne, kjer pač vidite, da ima polietilensko embalažo, ne, ima pa 50% vsebnosti embalaže reciklirane, a ne, ker polietilen je termoplastična masa in se lahko reciklira. Potem zelo zanimivo so bile pa kavne kapsule in pa embalaža. In ko sem v bistvu raziskovala embalažo, sem videla tole oznako C skozi LDP90. Kaj je pa to? To je pa v bistvu oznaka za polilaminat oziroma plastiko in aluminij. Torej, v tem primeru gre pa za kompozitni material, v bistvu gre za, če tako rečemo po domače, sendvič, a ne, ker imamo polietilen, pa je na obeh straneh obdan z aluminijem. Ne, torej, to je embalaža, medtem ko pa, če sem pogledala samo kavno kapsulo, oznake ni bilo, sem pa potem v bistvu pobrskala po internetu, no, in sem videla, da so pač od tega proizvajalca kavne kapsule narejene iz polipropilenskega materiala. So tudi v bistvu označujejo, da je embalaža možna, torej da jo lahko recikliramo, vendar je izrecno napisano, da ni namenjena, da jo reciklira uporabnik sam, a ne, ampak da je namenjena bolj industrijski reciklaži, kot pa, bi rekli, homemade, a ne, torej da v bistvu recikliramo sami.